Reprezentančna pauza je končana v pravem trilerju in tekmi preobratov smo doma s 3-2 premagali Aluminij. Povedli smo hitro že v 3. minuti srečanja, ko je Nkama po podaji Mitje Lotriča zabil avtogol. Zatem smo imeli še nekaj priložnosti, a nismo bili konkretni, na drugi strani Aluminij preko Armina Džerleka zabil za 1-1. Sledila je priložnost Amadeja Maroše, gostje so izbijali iz golove črte. Podobno je bilo v drugem polčasu, ko je imel Nardemula Husejnović 2 priložnosti, najprej obramba Luke Janžekoviča, kasneje še izbijanje Emira Azemovića iz golove črte. V času naše premoči pa nov hiter protinapad Aluminija, ki ga je v zadetek spremenil Rok Kidrič. Po preobratu Kidričano pa je sledila infarktna končnica in nov preobrat, ki ga je začel Jan Gorenc. Svojim prvencem v črno-belem pa ga je z izjemnim zadetkom dokončal sam Sindinauro. Mislim, da smo tekmo začeli dobro, doseli ta zadetek oziroma njihov avtogol. Na to mogoče malo padli, še kar napadali, ustvarili neke priložnosti, na to smo pa v drugem polčasu prejeno samo dobili te dva zadetka. V bistvu iz njihovih dveh priložnosti, ko smo imeli celo tekmo, na to pa smo mislim, da začeli veliko boljše igrati, hitreje in vse in na koncu zasluženo zmagali. Tekma z dosti preobrati, zelo dinamična, gledljiva, verjamem, da so gledalci uživali na stadionu pred malimi zasloni. Dejstvo je, da smo bili mi dinamičnejši in bi se strinil z vami, da ravno za ta zadetek smo bili boljši nasprotnik danes. Ko pogledam celotno tekmo, smo bili dobri, imeli smo in dinamiko, in tempo, in ideje, katere nasprotniku Aluminiju ne odgovarjajo. Predvsem v prvem polčasu smo prihajali v situacije, ki bi lahko malo bolj konkretizirali, včasih je malo tudi nesreče, včasih je tudi malo slabša komunikacija, kako in kaj, ampak z željo, podobo fantov, ravno to, kaj smo se dogovarjali na način, kako prebijati njihovo čvrsto brambo, smo bili skozi celotno srečanje dokaj dobri. To je bila še 6. tekma zapored brez poraza, po 3 remijih je prišla prepotrebna zmaga. Vsaka zmaga daje samozavest, vsaka zmaga daje tisto, kar je potrebno ekipi, nek nov zagon in tukaj verjame, da bo nam dala to prepotrebno samozavest, odločnost, hrabrost, ki je potrebna v evropski tekmi. Ob številu priložnosti bi lahko zabili še kakšen zadetek in že v prvem polčasu povišali prednost pred zadetkom Aluminija. Tudi če mi dali drugi zadetek, vprašanje, kako bi se tekma odvijala. Dejstvo je, koliko sem že prej dejal, da smo bili v prvem polčasu izredni v teh segmentih igre, ki Aluminiju ne odgovarjajo. Da pa nismo izkoristili, to pa je druga zadeva, da smo prihajali v situaciji, malo nesreče, malo te zadeve, ampak se strinja, da bi lahko kakšen gol več dali v prvem času. To je bila 3. letošnja zmaga, do katere smo prišli po zaostanku. Kaj to pove o karakterju ekipe? Pa ja, mislim, mi smo, dokler so nekaj odpiskali konec tekme, mi gremo na polno, damo vse od sebe, tako da smo veseli, da smo preobrnili tekmo. V četrtek je pred nami nova tekma, v Ljudski vrt prihaja francoski Stade Rennes.